Dobar dan, drage nepremagljive. Rebeka, naša Barbara in jaz smo spet tukaj v salonu Opremi si dom, kjer se nam spet takle lep kotiček uredil. In danes smo v goste povabili dve dami, Manco in njeno mamo Mileno. In ponovno se bomo pogovarjali o temi, o kateri se ne govori veliko na glas, o alkoholizmu med ženskami, predvsem kako to vpliva na družino, kako je to vplivalo na Manco, ki je bila kot otrok, kako je Milena našla pot, kako je našla rešitev iz tega pekla, bi lahko rekla verjetno, ja. Ne? In kakšen je njun odnos danes. Tako da, mi bomo kar začeli. Lepo pozdravljene in pa lepo pozdravljene tudi ve, drage dame. Prvo bi se vam jaz rada v imenu celotne ekipe nepremagljivih najlepše zahvalila, da ste prišle. Zaradi tega, ker to konec koncev zbrat pogum in reči, da bom o tem javno govoril, se mi zdi, da mora biti človek res zelo odprtega duha in zna videti še malo širše kot izključno samo sebe. Tako da hvala vam lepa, zelo cenimo to in verjamemo, da bomo lahko skozi vajno zgodbo morda premaknili marsikatero nepremagljivo, ki se mogoče sooča z istimi težavami, kot ste se soočali vidve. In jaz bi šla kar takoj na začetku, če dovolite, na sam začetek. Se pravi, vi, gospa Milena, vi ste se spopadala z alkoholizmom. Zdaj, sam eno vprašanje me takoj v štartu zanima. A vas boli, ko začnete to temo? Vas, ne. Kako se počutite, ko govorite o tem? Počutam se v redu, ker imam skozi pred očmi to in zavedam se tega. Če me prej ni bilo sram, ker sem bila alkoholizirana, ker beseda pijanc pa pijanka se ne uporablja. To je prepovedan, ker alkohol je bolezen. A ne? In če me prej ni bilo sram, me tudi zdaj sem 25 let že trezna. 25 let. Čista. To je izraz čista pa alkoholizirana. Ne? Beseda pijanka pa boli? Ne, enostavno so nam na Poljanskem nasipu, ko sem se zdravila, pa potem sem še v klub hodila v Ljubljano in v Kranj in so rekli, da te besede se ne sme, to je slabšalna beseda in alkohol je bolezen. In to je tako, kot če bi enega smerjal. Ne, ta beseda, alkoholik, alkoholičarka, zdravljeni alkoholik, ozdravljeni, čeprav ozdravljeni nikoli ne bomo tisti, ki smo se zdravili. Ker se moraš celo življenje paziti. In če ti reče zdravljeni alkoholik, ni. Mislim, ozdravljeni alkoholik, ker se skozi zdravimo. In dajte mi povedati, kako je pri vas prišlo? Gremo čist na sam začetek. Kako je do tega prišlo? Zakaj ste se podala v alkohol oziroma koliko ste bila stara? Kako se je dejansko zgodba sploh začela? Ja, jaz sem se prej recimo veliko ukvarjala športom. Bila sem športnica, učila sem telovadbo, sama sem tekmovala za litostroj, tek na smučeh in tako naprej. Učila sem v športnem društvu Partizan Piranče. Pa ne vem, zgleda sem bila podvržena že temu, ker sta oče pa mati. Mami bila tudi alkoholika in to je dedno. Ni must, ko je rekel saj zdravnik. Ampak ste ga veliko žurala pa to, da je do tega prišlo, ali kdaj ste se sploh začela tako intenzivno? Najbolj se mi zdi, da takrat, ko smo začeli dol delati v Hočevju, smo kupili zemljo in smo pol vikend delali dol, ki je zdaj hiša. In takrat so nam prinesli zjutraj kar v sobo, mislim, gor na pograde Brinovc, prej sem se otepala, no jaz ne bo, dajte na mir, ni govora, da le ne poše, pa ne. Ni bilo tega pol leta in let, sem ga že sama kupovala, pa sem začela pa skrivati. Zelo hitro sem bila noter. In o kakih količinah alkohola recimo to govorimo? Za prve smo pivo, pol pivo ne zaleže, pa mora še takrat, ko ga zraven, to je dopoldan, popoldan je vin. Najprej rabiš veliko, precej. Kako rabiš precej? Kolik piva, ne vem, kakšne so te količine? Ja, jaz sem kol nisem štila. To, kakor je telo nucov, je nucov. Ampak vas je to, vam je bilo to všeč, da ste imela zamegljen um ali kaj? Ne, to je tako grozna stvar. Jaz sem imela meningitis, lajm boreliozo med prvimi in bila sem popolnoma hroma. In če ne bi bila taka športnica, se toliko prej ukvarjala, bi bila hroma. Okej.
Ampak imam raj še enkrat borelijo, meningitis lajm borelijo, zato pa da bila še enkrat alkoholik. To je tako hudo. To je tako hudo, da se ne da povedati. Biti alkoholik je najhujša stvar, kar se da. No, pa dajte opisati, zakaj je to tako hudo? Ko si že precej not v alkoholu, a ne, ker vidiš, da že zjutraj moraš nekaj popiti. Kaj se z vami takrat dogaja, če ne? Tle noter se trese, vse se začne tresti v prsih, potem začne telo drgetati. Uh-huh. Živčna ratata ali kaj, mislim, ste ratovali. A so najprej fizični znaki, potem psihični, kako... Psihični so skos, ker skos rabiš alkohol in ti, ker recimo misliš, aha, zdaj pa to skuhala, joj, čak, a manj kaj vina upa, še mečkan ga moram popiti, pa tako, skos je prisoten. To je tako... Čista droga, se pravi. Čista droga. Čisti odvisnik droga. Daj še se pa zavedli, da rabite alkohol. Se tega se nič se ne zavedeš, ker se nečeš. Aha, se pravi, če bi vas jaz vprašala, katerih je recimo 3 ali pa 5 opozorilnih znakov, ne morate zdaj reči. Opozorilnih. Takrat, ko zjutraj ustaneš, pa se vse v tebi trese, pa moraš nekaj popiti, da lahko začneš funkcionirati. Prva stvar. Zjutraj, ja, to je že veš, da si ja, že. To... Ker vem, da polk ni bilo čist nič več, sem enkrat od takrat cela še poročena, od moža, takrat je bil še mož, zdaj pa Lado, zelo dobro se razumeva tudi. Vzela kolonsko, da sem en šluk naredila, ker sem se čist tresla, čeprav sem pol vse zbruhala. Aha. Ampak sam, da je bil tist, taka potreba je bila požgal po fizično. Grlo, ker zjutraj ti ne rabiš vina, zjutraj ti rabiš žgenico, šnaps. Šus, se pravi. Šus, ja. Manca, in vi ste v bistvu, kako ste bila vi stara, ko je vaša mama? Pa jaz v bistvu, tako, ko sem razmišljala za nazaj, v bistvu tam prenih 10 se spomnim, da je v bistvu sem vsake tok časa videla, da jo je kaj zanesala, ne? Ampak niste dojemala še, da je... Seveda je ona to vedno rekla, da je to posledica, ker jo je, seveda, tudi zanašala zaradi bolezni, a ne? Ampak nekako vseb veš, da ni to to, da je še nekaj drugega zraven. Tudi kot otrok imaš intuicijo razvito. Ne? Uh-huh. Ampak seveda, ti mama vprašaš in ti mami pač verjamaš. Ne? Seveda. No, pol pa v bistvu tam okrog 12. leta, tam pa v bistvu sem pa videla, no, da so težave resne. Ne? In pa so se tudi stvari začele, pač razno razne. Kakšne pač stvari so se začele? Ja, nasilje, pa krek, pa tako naprej. Ne? Pač nasilje je bilo kar neki... Nad vami, ali ja, med partnerji? Ali... Ne. Doma v bistvu ni bilo. No. Se niti nismo neki ful kregali ali pa to, da bi se... Ampak v bistvu je bilo tako med nama, v bistvu, ne? Takrat, ko so bile kdaj same, recimo. Ne? Seveda, pa še pri vas je pa potem verjetno puberteta začela. Ja, vi pač ste bila skupi, verjetno ne? Netolerantna, ker pač niste imela tega mehanizma. Ne? Ja. Pol je pa tako, ne? Sem tudi starejšega brata. Ne? Uh-huh. Pač, pol je bilo pa pač tako, da je dejansko prišlo do tega, da je pač se odselila, ne? Takrat kot otrok si v bistvu hvaležen, ne? Na nek način, da, ker v takem itak ne moreš več živeti, ampak istočasno ti je pa grozen. Ne? A vi ste se odselila? Ja, ona se je odselila. Od moža pa od cele družine. Ja, zaradi tega, ker pač doma ni mogla več piti, ker je v bistvu bila pod nekim nadzorom. Ne? Ja, in potem je v bistvu, ko sem bila stara pa 16 let, se je pa pač odločila, da gre na zdravljenje. Čeprav smo takrat že sami to odločili. Ali? Bilo je tako, jaz sem se odselila, jaz sem vse skaj pustila, kako koš. Vse upravičujem, ampak... Ne, jaz sej, mislim, lejte, sej danes lahko... Jaz nisem mogla trezno razmišljati, takrat, ko si že noter v alkoholu. Vi ste pač alkohol postavljala pred vsem. Vse. Pred otroke. Je grozen trpljenje, to so strašni boji, otroc. Alkohol, otroci, alkohol. Ampak mene, jaz se upravičujem, ker naskačem v besedo, ampak mi zraven vprašanje pač prihaja. Ne? Ampak, a vi ste se zavedala, da je to zelo narobe? Da se je kaj skrbel za otroke? Se, ne vem, kakšne občutke, da trpijo? Nore, imela sem borbo sabo, razpeta... samo je alkohol prevladval. Aha, tako, to, ki je bil močen. Grozno je bilo, grozno. Grozno, ste se pa zavedali, da v bistvu njim nekako škodite s tem. Seveda, da sem se skusila. Ampak ni najdla moči, da bi nisem najdla rešitve. Ne, seveda, v bistvu si noter, ujet. Tok si ujet v alkohol, da strahotno trpiš. Jaz sem trpila, kot žival. Ampak je alkohol zmeraj prevladal, a ne?
Uh-huh. Ja, in pol je v bistvu imela dejansko še 3 mesece življenja. V bistvu si šla nekaj zdravniku. Ja, pa sem šla pa... ne. Pol sem se ocelila, pol je prišel Grega, sin, Pome tja, in me je odpelil domov, k njemu. Mance je bila pri očetu in me je odpelil k njemu, v mojo hišo, no, v Pirenče. Ja. In sta pa Sabina, partnerka, pa Grega skrbila za me tok časa, da sem, jaz sem šla k svoji zdravnici. Ja, ampak takrat si se ti že odločila, da greš na zdravljenje. Ja, ja. In si rekla, da te pač pridemo iskati. Ja, ja. In smo takrat v bistvu, ne glede na to, da v bistvu smo živeli ločeno že tok časa, vsi stopili skupaj. Koliko časa ste živeli ločeno? 4 leta se pravi, ja, 12 ja, do 16. Ne, ne, to, ne, ti si se odselila, ki sem, da jaz mislim, da stare 13-14. 97. Pa, ja, 3-4 leta smo živeli ločeno, a ne, ampak pol je v bistvu, ki je povedala, da pa zdaj res rab pomoč, ker prej, ki smo ji govorili, smo bili vsi mi zazdravljeni z zrelja. Se pravi, ste zanikali to. Ste zanikali to. Se kaj pa se je premaknilo potem v vas, da ste pa rekli, da zdaj pa je res čas. Doktorca je rekla, da ima še 3 mesece življenja. Ker je bilo tako, ucelila sem se nekam in tam je bilo tako hudo, da sem potem pobegnila iz tistega stanovanja in sem poklicala sina Gregorja. In me je prišel iskat. In sem šla k zdravnici, da moja sorodnica, in mi rekla, sem rekla, Mihela, jaz se grem zdravit. To je bila zdravnica. In rekla, jo, Milena, lepo te prosim, pejč, se imaš sam še par mesecev življenja, češ takole. In sem vagala, no, smo kar nekaj skrpno, ampak takrat sem vagala, pa ne vem, 50 kil, če sem imela. Vendek sem šla v trgovina, sem kupila konfekcijo, za 14 let, ker mi je bila za 16 preveka. Ampak ste kaj, pol niste nič jedla, ste samo pila? Ali samo. Ker... Pa čisto v mene, jaz sem enkrat prišla na obisk, ker vsem sem šla, pač vsake tok cajta pogledat, je imela beločnice čisto rumene, a ne? In sem rekla, zakaj imaš tako, zakaj je toliko rumena, a ne? In pač jaz kot otrok, jaz nisem vedela, kaj pomeni ziru za jeter, a ne? Ja. In je rekla, da je tukaj pomaranč pojedla. Dobro, no, rekel, da nam je v redu dobro, da se danes lahko temu nasmijali. Ja, ja. Kako vi, Manca, kako vi dojemate, oziroma, a ste jo takrat sovražila, ali ste jo takrat, ko ste bila otrok, kako ste gledala na svojo mamo? Mislim, to je, kot otrok to je tako. Me zanima. Pustimo danes, kot otrok, danes ste ja, ne, tudi kot otrok, v bistvu, takrat, ko so bili najhujši, res hudi momenti, v bistvu, jaz sem se ves čas zavedala, da moja mama je ljubezniva mama. In takrat, v bistvu, ko so bili najhujši momenti, sem jaz nekako imela tu sposobnost jo videti, sej rabeš ti, da prideš do tega, a ne? To je pa otroku zelo težko, da v bistvu veš, da je to samo oblika tvoje mame, ki je vnotar je pa alkohol, da to pač ni ona. Da to ni ona, aha, ne? Okay. In ti v bistvu moraš priti do tega, ne? In to v bistvu ti narediš neko, razviješ neko orodje, neko čustveno blokado, da se v bistvu odklopaš, a ne? Okay. In v bistvu istočasno imaš pol na eni strani hudička, na eni pa angelčka, a ne? Uh-huh. Na eni strani imaš nekoga, ki ti govori, pač to moraš narediti, da boš sebe rešil, a ne? Okay. Da greš ven iz tega okolja na nek način, da si čustveno ne prizadeti, a istočasno ti na drugi strani en govori, pa kako lahko to sploh rečeš mami, a ne? Ker jaz sem tudi uporabljala takrat besede, ne vem, pjanka in tako, ker si pač prizadet in hočeš prizadeti. Da čustvo vam čukajo, takrat nima sploh. In to imaš kar boja. Ampak v bistvu Polka je pa rekla, da gre pač na zdravljenje. Takrat so rekli pač, da mora nekdo sodelovati od svojcev, a ne? Je najprej rekel oče, da bo, pa so pač rekli, da ker sta v ločitvenem postopku, da to ni dober, a ne? Ker bi se pač tekom procesa spet navezala in potem bi lahko, ki bi bila spet sama, bil problem. Brat je takrat kamion vozil in v bistvu v tistem momentu, ne glede na to, da sem imela jaz takrat še 16 let, ali 17 v bistvu, no, so nekaj jaz grem. So rekli, ni šans, vi ste mladoletna, otrok, ampak nekako, ka veš, da je to pač naloga, ki jo moraš oddelati. In jaz jim nisem dopuščala niti malo možnosti, da mi rečejo ne. In takrat je v bistvu očem pač mogel biti na začetku zraven, da so videli, če sem jaz to sposobna shendlati situacijo.
In v bistvu sem bila pol ves čas z njo. Ona je bila tri mesece, malo več kot tri mesece v bistvu v bolnici. Manj. Tri mesece je zdaj, zato kaj si prosila, če te ja, še dol. Jaz sem prosila, pa... ker sem se bala venje, da ne bi spet zabredila. Jaz sem bila brez službe, brez družine, brez stanovanja, nič. In ste slutila, da zna spet vas nazaj potem. Bala sem se sama sebe. No in pol v bistvu, zakaj sem tudi pol, ker sem videla, ne, ker je sem mogla pol na začetku, je bila ona skozi v bolnici, sem pač jaz hodila tja na terapije, tudi spala je tam, potem je ona vikende hodila ven, še tam, ker smo živeli v Medvodah, potem smo tisto stanovanje prodali, zato ker smo rekli, da v bistvu čist zamenja okolje. Da zamenja okolje in da je nič ne spominja na to. Ker ljudje se težko soočijo pa s pogledi pa z vprašanja, ne. No in potem je bilo pa tako, da sem vsak ponedeljek hodila tja. In samo tisto leto sem imela v šoli v bistvu v ponedeljkih popoldne šolo, nikoli prej, nikoli pol, da sem v bistvu lahko šla. Se poklopila. Se pravi, točno sem vedela, da je to tako mogel biti. Ja, prosti, kar poraši. Ne, koliko je pomembno, verjetno je zelo pomembna ta opora, a ne svojcev. Ogromno. Samo... Vi imate srečo, da ste imela tako manco, zrele otroke, zrelega otroka, pa moža, ki je pač vse en, ne, razumel vsi situacijo. Vsi. Ne. Vsi pa Grega isto, vsi. Ker oni bi vam lahko toliko zamerali, da bi vas pustili dobesedno, da bi... Ja, ne umrla bi. Da bi umrla, ne. Ja. Tako da je ta družina... Ja. Smo ji pa rekli, to je bilo pa dejstvo, da se je odločila, smo rekli, gremo s tabo čez to, ampak enkrat. Dvakrat ne. Eno šanso. Te ultimat postavili. Ja. Zafrknaš, ni več. In kakšno, kako recimo poteka to zdravljenje? V kolikem času ste vi bila že na varni razdalji do alkohola, recimo? Kako na varni, ne varni? Mislim, koliko časa ste rabili, da ste... Rekla, ok, grem lahko ven in ne bo me premamal, da bom enega rukala zjutraj, recimo. Ja, zato sem tudi prosila za podaljšanje, da sem bila del časa v bolenc, ker jaz sem bila brez družine, brez službe, brez vzgane. No in robila sem krencajt, moram pa reči, da se moraš to res sam sabo moraš, toliko moraš iti globok vase, da sam sebe prepričaš, da lahko tle zred meni, lahko tle vinen mesec ali pa kukar cečeš, za me ga ni. Se pravi, vi po tistem, ko ste se ozdravili, nikoli več nič. Tudi na zdravite ne, s kako benino nič. 25 let. Otroški šampanc. Otroški šampanc. Kaj mislite, da bi se zgodilo, če bi... Sploh nočem razmišljati o tem. Tok se bojim, bi če enkrat alkoholik, tok se bojim, ker je to tako huda reč, da tudi pomislim, ne. In vem, ko sem šla pol v službo, bivši direktor, sem obla tajnica, pol mi je gostilno pod slapom Sevica in me je on te prvo službo vzel. A, res? In sem bila sama z vso pjačo v koč. Da vas ni premamal nikoli. Ne, ampak sem pa takole mem hodila, takole. Mislim, stran sem gledala. Se pravi, strah, dejansko strah vas je bilo same sebe, da ne bi slučajno... podlegla. Strah. Ampak isto čast, enkrat se spomnim, ko sem prišla domov in je bila čist zaprpadana na kauču in se nekaj, kaj je, prosim te, daj poglej. Sem kaj pa je, ona neko čokoladco je pojedla in meni se zdi, da sem na konc začutila, da je noter ruma, ne. Daj preber, če je. In se nekaj, ok, tudi če je, se nekaj pač ni, a ne, ampak tudi če bi bilo, je to aroma ruma, to ni alkohol, a ne. Ampak lih prej smo se v avto pogovarjale, da je bilo zanimivo, vsako soboto smo hodile v Kranj na tržnico, ker smo se pol v Kranj preselile in smo hodile na kavico. In ona je vidno pila kavo smetano in na začetku, ko smo prišle ta bar, je ona rekla, kavo smetano, ampak amate je slučajno, a je vnotro smetani ruma, ne. Yeah. In je bil kelner vedno tako, ja, pa pač ne vem zdaj, gospa, je, a ni, a ne. Pa ona tako, jaz se opravičujem, ampak jaz sem ozdravljena alkoholika in res ne bi želela ruma v smetani. Joj, gospa, se opravičujem. V bistvu ta odnos... Vedno poveste. Tako... Mislim, tako kamorkoli v novo družbo pridete, da vam slučajno ne bi kdo ponudil. Ne, ne, ker ne, to ne. Ne. Siljo. Sem že bila v družbi, me nekdo zelo silil. A boš, vej pa, če namaraš vina, a v šviski? Ne, ne bom, hvala. A boš, kakšen liker? Ne, hvala, ne pijem. Ah, daj, no, nek, vas tako domišljava. Nisem domišljava, zdravljena alkoholičarka sem. In potem pa je to, čist rdeče, rad o tem, rdeče, enkrat povedala sem ti pa za to,
Da me nož več. Da nikdar več nikogar ne sileš. Če ti nekdo reče, ne pi, potem ga pusti pri miru. On ima že vzrok za to. A vi, Milena, sama sebi zamerite, kaj je svojo preteklost pa to? Ali ste kako? Sem si, ampak je s tem živeti grozen in so se mi pa treba me drugod začele pojavljati. Sem ratala zoprna, živčna, tret. In sem rekla, Milena, sama sebi si oprostila. Najprej sem se pozdravljena vsem upravičila. Uh-huh. Sinu, hčeri in Ladot. Potem sem se pa sama sebi. Vsega malenca takole je mogla biti. Ja. Bo že preživela, bo že šlo. Okay. Ne, nič si ne zamiram. Moram pa reči, boh ne dej, da bi to zvenelo tako, da je fino pit. Ne. Ampak da sem po zdravljenju, veliko boš človek. To je pa zaradi tega, ker ti, ko se zdraviš, ni samo ambulantno takrat, ko si v bolanci. Ja, ti seveda tudi moraš psihično pozdraviti. Potem moraš ti hoditi v klub. Eni mislijo, da je to, ker brez kluba kar gre. Ne. Prehiter so nazaj. Prehiter. Nas je bilo okrog 20, vem, da 15 je ostalo. Vse ostalo je šlo pa nazaj. Ja, tako si pije. Jaz sem hodila v Ljubljano v klub. Kolikrat, recimo, kaj enkrat na teden? Ja. Potem sva se pa z mamco v Kranj preselile in sem srečala enega gospoda, ki sva prej skup delala v službi, pa se je tudi zdravo in mi rekel, daj no, mer pridh nam v klub. In sem prišla k njim v DZA, društvo zdravljenih. In se vam zdi, da vam je to pomagalo? Zdaj. Ja, in še zdaj smo prijatelji. Biti v tej družbi, ne? Ja, bila sem 10 let, sem hodila v klub. Super. Vsako sredo smo se dobili. Se pravi, podpora žave. Vi se ja, tudi najbolj razumete med sabo, kaj ste šli, ja. Če smo ostali, ne moramo pa tega razumeti. Drugmu, ne? Ne, pa en drugmu, recimo, eno se je zgolj to, pa je službo zgubil, pa se je doma skrigal, pa to. Vsak, tako smo imeli omizje in vsak je svoje povedal, kaj se mu zgodil, pa smo mu probali pa pomagati. Vsak šok jaz, te lahko hitro nazaj vrže. Seveda, jaz pa, ko vaju zdaj gledam, imam občutek, da imate zelo dober in iskren odnos. To zato, ker ste vi zdaj poiskala tisto mamo, ki ste jo tako, ki vam je tako manjkala, da ste ji dala zdaj še drugo šanso in da hočete zdaj ta preostanek življenja izkoristiti. Ker ponavadi je tako, recimo, ne, da ko otroci odrastemo, ne, imamo odnos z starši, ampak ga imamo pač imaš, ga imamo, ne, mislim, seveda imamo neizmerno radi svoje starše, se to sploh ni vprašanje, ampak enostavno nimam pa te želje, da bi se zdaj na dnevni bazi družila z njima, niti ona dva ne z mano, ne, ampak, ker pa vas gledam, pa se mi zdi, da ste tako zdaj zelo neverjetno res povezane. Dejansko je tako, a ne, zdaj v bistvu, da bi jaz iskala, ne, jaz sem v bistvu vedno tako govorila. Če meni moja mama ne bi dala te ljubezni v štartu, se pravi, res te ljubezni, ki sem bila mejhna, se pravi, vprašanje, če bi jaz bila sposobna shendlati vse to takrat, ki je, so bila ta huda leta. Ne, se pravi, sem imela. Druga stvar je, da v vsej tej situaciji sem jaz imela vedno močen backup za mano, dva moška, mojega očeta pa mojega brata, ker sem se vedno lahko pa zanesla. Ampak zdaj ta proces zdravljenja je v bistvu bil za obe okej. Prvo je bilo, da v bistvu tam v zdravljenju sem jaz, ki je mogla, ki je imela naloge, sem mogla pač, je mogla napisati življenjepis in sem jaz v bistvu prvič čez njene oči pogledala njen življenje, ne? In sem nekaj, se spomnila, sem nekaj, zakaj pa tega nis nikoli povedala, ne? Tudi prej, sej smo bili družina, ampak nismo se toliko pogovarjali od zdravljenja njenega, se mi veliko, veliko bolj pogovarjamo, vsi štirje, čeprav živimo vsak po svoje v bistvu, ne? To je ena stvar. Druga stvar, tam na zdravljenju, vem, mi je enkrat en, ki sta bila mož pa žena, ki mi dve sva se, ne vem, tako za roko sva se veliko držale na zdravljenju, ker smo imeli neki terapij, smo imeli skupnih, neki smo imeli pa pol mi svojci posebej, ne. Pa mi je pol on rekel, tebe gledam, ti skos mamo za roko držiš, a to delaš, ki misliš, da moraš, a res tako čutiš, a ne. In ga jaz tako pogledam, sem ga jaz nič ne delam, tako kukor mislim, da moram, pač jaz delam tako, kaj jaz čutim, da želim narediti, ne. In oni so imeli blazno zamero do svojcov, a ne. Tudi drugi so se v bistvu so mene spraševali, ker otroci niso staršev potem nazaj sprejeli. A pa kaj je tisto, a tistih prvih 10 let življenja, da vam je pokazala, da vas, pa da je nisem dala nikoli, to ljubezen? Nisem, ja, nisem nikoli jaz tako, ne vem, jaz tudi polka, ne vem, nekako imam,
nisem nikoli gledala, tudi zanič, ko sem šla na neko delavnico, pa rekla, kaj pa greš, sem, kaj veš, še vedno nek alkoholizem, še vedno neke posledice predelujem in pač, kle se mi zdi pa, da rabim neko pomoč, pa rekla, a sem to jaz kriva za to, ne? Sem rekla, v življenju, da se ne kriviš za eno stvar, kar se tega tiče. Ker jaz ves čas sem gledala na to, da je to naloga, ki jo pač v življenju jaz moram oddelati in čist popolnoma nič drugače. To je pač naloga, ki jo moram oddelati in to je to. In čez to nalogo jaz rastem, najin odnos se je razvijal, midvi sva se bolj povezali, kot sva bile prej. Čez to nalogo jaz sama sebe v bistvu dvigujem in na ta način skozi gledam to. A ne? Vi pijete alkohol, manca? Ja, občasno. Aha. Ni tako, da sem zdaj na nuli. To je tudi naslednjo stvar vprašati. Ja, ne. Tako... Ja. Ni tako, da mislim... Razumem. Ja, ampak ja. In tudi recimo, ne vem, vse družbe. Mi smo tudi recimo, če je, ne vem, kakšno praznovanje ali pa tako. Ali pa na morju. Ali pa na morju. Ne skrivate nač pred njo. Ne. Enkrat sem se za rojsten dan... smo bili na morju in sem nekaj spela in sem rekla, pa tako jo, sem rekla, mam, jaz imam pa zdaj tako krizo, jaz pa fulno prenesem alkohol v mojemu telesu, sem rekla, in kar na WC pa to ven dala. In rekla, no, kar pejt na WC pa mal vode, popi pa v špol, ok. Ja. Ne, tako. Se ga res zdaj lepa ne moram. No, se pa zgodi, ampak, da svet iz prve roke. Ja. Ne, nikoli ni bilo to, da bi pa zdaj... Da bi to, ne vem, skrival ali pa kar koli. Ne, nikoli. Vas pa recimo, tako ko ste rekli, da grete v različne družbe, pa se mi zdi, da tako Slovenci, vedno je alkohol. Ko mi pijemo alkohol, ko je rojsnan, ko je grek, vedno je nekako alkohol. Pa ni to prevelika skušnjava, oziroma kako to presep, da rečete ne bom. Ja, psihično. Ste verjetno tudi kakega psihijatra imela pa to tam na tem. Ja, niste imela, nič. Ne. Moram reči, pa če se še bolj smešno sliši, ampak takrat, pri nas Škofova, jaz sem Škofove familije, no, pri Škof se pri nas reče, ta Jana Škof, ki igra vse bratranc moja, ne. In pri nas pri Škof so mama zmera molil. Mi smo jih še vikali, Škofova mama. Če je bilo kdo, ali pa če je bilo fleten, so mama so kar pomolili. In vem, da takrat, ki je bilo najhujš, sem se jaz obolen zbudila na Poljanskem nasipu, sem se začela praktično trezanti. Ker skozi sem imela še malo sebe. Je bilo tako hudo, da sem mislila, da me v dušo razgnala, da me pobrali. In sem se prekrižala in v molitvi zaspala. In sem prvič brez sovs. Prvič brez sovs. In sem molila. Nikogar od mojih nasilem, nikdar, v cirku ne hodila. Jaz grem pa rada. No, vi ste pa že tam tle našla neko svojo uteho, kar je seveda čist. Ampak iz tega jaz tako vedno rečem, pa ne se sliš tako, ne vem, prežvečeno, sladno, kukar kola, ne. Ampak jaz jih prej sem mi rekla v avtu, tudi sem rekla, ti si moja vzornica, ne? Ampak dejansko res. Iz vidika, da vsi lahko mi padamo, vsi, ki smo zdaj za mizo, zaradi takšnega ali pa drugačnega razloga. Ampak, ker človek toliko nizko pade, da v bistvu nižji že ne moreš jeti in se na tisti točki strezant, in se zaveš, realno pogledati sranje okrog tebe, ki si ga ustvaril sam, in najdeti moč in se dvigati in soočiti z vsem tem sranjem, dejansko soočiti, ja, soočiti, zatiskati oči. In se dvigati, najdeti moč in se sprijazniti, soočiti in jeti naprej. To jih pa zmorejo. Ampak viš, zakaj sem to zmogla? Zato, ker sem imela vaju odzati. Ja. Tebe pa gre. No. Mi pa smo se jelo. Ampak pa je res lepo zagledati. Evo, zdaj bomo se oči. Res je to, ko sem imela samo zaradi sina in hčera je bilo vredno živeti. Ja, mislim, lejte, to imamo, vsi imamo to seveda vizijo se v glavi. Se prevečujem, ampak sam ne. Ja, zdaj to je. Absolutno, glejte, se vidite, da imamo tudi misel vznoči. Ja, vse imamo otroke, vse vemo, vemo, kakšne so to čustva in vse vemo, kako je, ko se človek znajde na takšnem ali drugačnem dnu. Morš pa jeti. Enostavno. Pardon, morš pa jeti. Tle nič ne vela, tle pri alkoholu in zdravljenju bližanc ni. Morš jeti, ampak morš jeti res do dna, da prideš do zdravljenja, do pekla morš jeti. Ampak v peklu si hiter. Nazaj se gre pa step by step. Zelo počasi. Stopničko po stopničko. Morš pa dno dosiš. Se pravi, rapidno. Vi ste, tako, če povzamemo, od
takrat, ko ste začela zjutraj to, ja, do ja, momenta, ko ste bila na tleh, ki je koliko let minil? Ja. Koliko časa, recimo? Koliko hiter gre to? Zato, ne, da si znamo predstavljati. Meni so rekli, da sem zelo hiter. Ja, tudi doktor Klopčiš mi rekel, da sem bila zelo hiter, aha, dol pa gor. A ne? Ja, to pomeni, da ste ja, verjetno v tistem enem trenutku bila zelo ranljiva, zelo labilna, zelo mislim, vse, ne? Mislim pa tudi, da je meni, ne vem, to je moja nora misl, lih takrat jaz ne bi smela piti poboreli, meningitis, Lyme, borelioza, a ne? Lih takrat ne bi smela piti, mene pa takrat ne bi pasal. In mogoče sem tudi zato tako hitro šla dol. Telo, ja, ki je bil pešna, je bil že bog. Nisem medicin, se ne znam. Ja, jaz bi se vam rada v našem imenu res še enkrat najlepše ja, zahvalila, ampak dajte povedati, prosim, čisto za konec, kakšen nasvet bi dala tisti, ki se ta trenutek tako zelo bori, kot ste se borila vi, pa ne najde tiste moči, ne najde tiste energije, da se vzdigne iz tega pepela, tako kot ste se vi, ne? Ker vi ste dejansko kot ja, Feniks se ustavili. Ja, ja, res. Ko prideš v bolenco, mislim, v ustanovo, kjer se začne zdraviti, kjer se začne strezant, da prvi pomisliš, joj, tako sem jaz pomislila, pa takole vroče, kako pa jaz brez piva, polep. Aha. Neumna misl, ampak sem se spomnila, ne, jaz ne mogu pa mde, kako te pila pa to. Čim prej jed. Vse povezuješ za alkoholom. Jaz imam občutek, da šele takrat, ko sem v bolnico prišla, ko sem se začela zdraviti, sem bila neizmerno vesela. Takrat ste začela živeti. Ja, jaz sem začela živeti. Vem, ki je ena bila, ki je tam na WC-ju zelo jokala in sem rekla, kako pa je. A lahko pomagam, jaz sem bila že bolj sprejeta, prav ne, jaz tle notnem, jaz sem se prišla zdraviti, sam jaz tle notnem, sem rekla, zelo ti bo žal, če ne boš ostala. Verjemi mi. Ne, to pa jaz ne bom. No, ampak je pol prišla nazaj in je tudi povedala, takrat je šla stran. In je povedala, da je tudi povedala na skupini, da sem jaz prepričala. Res se splača, res, boh ne da je vsega dneva škoda. Tako fletne biti. Čist, čist v glavi, čist v duši. Tako fletno je biti trezen, pa, pa dejansko res gledati na svet. Najhujše je to, ko se vzutraj podelaš račune, kako je bilo prejšen dan. To je najhujš. Aha, to ste zgubilo spomin, tako so bili. Ja, ja, ja. Tudi pol, v bistvu, po zdravljenju. Tudi po zdravljenju. Ne, pa zapisvati listke, točno, kdaj sem šla v šolo, kdaj pridem domov, ker se je, ne. Zdaj pa vsem tem dala svojcem, recimo, ko so, zdaj, če nekdo v njihovi bližini še pije, roko na srce, vi ga ne boste prepričali. Dokler se alkoholik sam ne odloči, da bo šel na zdravljenje, ne, ne, ne moreš, lahko probaš, ampak ne ponavad ne. Uh-huh. Bi pa dala kle vsem, ker tudi svojci, a ne, tako kot sem prej rekla, jaz sem razvila pač neka orodja kot otrok, ki sem je začela v odrasli dobi pa pač umejevati, a ne, in sem tudi jaz kasneje v odrasli dobi rabila, ne vem, sem hodila 2 leta na psihoterapijo in tako naprej, da sem te stvari za nazaj predelala. In vsakmo pravim, če ste bili ali pa če ste v okolju, kjer je alkoholizem, zaščitite sebe, začnite delati na sebe, začnite raziskovati, najdite si pomoč, ker to je edini način, da v bistvu nekako obstaneš. A ne, ker drugače te pač vpliva na to, a bo ona nehala pit ali ne nehala pit. Noč. Jaz dejansko nisem imela, ona se je odločila na zdravljenje takrat, ko ni več z mano živela. A ne. Se pravi, klej je čisti dokaz, da jaz družina nima v veliki meri nobenega vpliva, ne, oziroma zelo malo. In ti moraš pa sebe nekako zgraditi, delati na sebe, da v bistvu lahko si pol tem, da se zaščiteš v bistvu sam sebe. No. Je pa nekaj. Mi smo se prej zelo lepo zastopili, pol vmes med mojim opjančvanem, gotovo da ne, ampak to, ko se pa zdaj fletno zastopimo, pa je Lado, recimo, bivši mož, a ne oče najnih otrok, živi s partnerco drugo, tam v tistih hiši, ki smo jo dol naredili, tudi njo zelo spuštujemo, ona mene, jaz njo, ona me zmeram objame, ki pride, jaz mislim, nima v nobenih no, sovraždu. V bistvu ste ravno kar naredila zdaj super zaključek, ker sem vam pa jaz hotla reči, da če vas bo, ko vaju zdaj tako gledamo in to, če vas bo kdajkoli v življenju še spopadlo to, da bi vas zapekla kaka vest ali kaj, vas ne rabi pečt nobena vest, ker ko gledam vašo hčerko, kako močno osebo ste zgradila, ne, jaz mislim, da si v bistvu vse, kar si lahko sam sebi čestitate.
Hvala lepa. Res. Hvala. Hvala. Ja. Hvala lepa hvala obema. Bomo se poslovili z solzami v očeh, ampak jaz verjamem. Ampak ne jokam z alkoholom. Ne. Od veselja, zadovoljstva in sreče, da dejansko obstajajo takšni ljudje, ki so sposobni vso to bitko sfajtati in ki so sposobni v tej bitki tudi javno govoriti zaradi tega, da pomagajo še komu. Tako, od, in spodbuditi koga še. Koga spodbuditi, tako. Hvala vam lepa. Srečno hvala, pot nazaj hvala, in gradita hvala, ta hvala, odnos. Ja, hvala vam. Hvala lepa. Pa ga še naprej. Ja. Ćao. Ćao.